Spoštovane vrviške šeme, ki ste nas danes obiskale, spoštovane kolegice in kolegi, vsi prisotni, lepo pozdravljeni na praznik kulture, Prešernov dan v Slovenskem etnografskem muzeju. Letos na ogled postavljamo pustne like iz Vrbice pri Ilirski Bistrici, katerih oprave je muzej v finančno podporo Ministrstva za kulturo odkupil v preteklem letu za svojo zbirko. Predstavljamo vam vrbiške šeme, pa ne le na razstavi, temveč tudi tukaj na ploščadi. En aplavz za nje. Veseli me, da danes med nami lahko pozdravim naše goste. Gospoda Andreja Černigoja, podžupana občine Ilirska Bistrica. Gospoda Borisa Čekado, predsednika kulturno-turističnega društva Vrbiške šeme in vse člane društva, ki skrbite za ohranjanje pustne dediščine. Sodelovanje med Slovenskim etnografskim muzejem in Vrbiškimi šemami sega 17 let nazaj, ko je muzej leta 2006 na stalno razstavo Med naravo in kulturo umestil belega lovca, značilen pustni lik Vrbiških šem. Tega si še danes lahko gledate v tretjem nadstropju našega muzeja. Belega lovca pa skupaj s črnim lovcem, belim parom, ciganko, ciganom in medvedom predstavljamo tudi na tokratni občasni razstavi Vrbiške šeme, ki jo odpiramo danes. Slovenski etnografski muzej tudi kot koordinator nesnovne kulturne dediščine skrbi za ohranjanje dediščine in živega izročila. Zato je pomembno poudariti, da so bile tudi Vrbiške šeme leta 2014 upisane v nacionalni register nesnovne kulturne dediščine. Dovolite mi, da se za pripravo razstave Vrbiške šeme zahvalim vsem posameznikom in posameznicam, ki so sodelovali pri njeni pripravi. Tako iz muzeja, še posebej kolegici magistri Adeli Pukelj, avtorici in gostodinji razstave, ter Mihu Špičku, kustosu razstave, kot tudi posameznikom iz Vrbice, ki ste svoje znanje in vedenje nesebično delilo z nami. In seveda vsej ekipi Slovenskega etnografskega muzeja. Čestitam in hvala. Spoštovane gospe, spoštovani gospode in vsi mladi nadobudni raziskovalci pustnih šem. Poseben pozdrav namenjam predstavnikom kulturno-turističnega društva Vrbiške šeme, ki so nas danes obiskali in z glasnim opozarjanjem nase začeli današnje odprtje. Moje prvo srečanje z Vrbiškimi šemami je bilo pred 10 leti in če bo veko pravici, se ni spremenilo prav dosti. To seveda ni slabo, kajti to pomeni, da oni ohranjajo svojo tradicijo. Kakšno leto je kakšen pustni lik več, kakšno leto kakšen manj. Zato sem se morala v bistvu pri pripravi razstave kar potruditi, da smo s fotografijami predstavili skoraj vse like. Zahvala, da je mozaik skoraj popoln, gre tudi fotografoma in raziskovalcema pustnih mask, gospodu Primožu Kingu in gospodu Romeju Volku. Hvala. Zakaj so Vrbiške šeme tako posebne? Zato, ker imajo kar 60 različnih pustnih likov. In mislim, da v Sloveniji, vsaj kolikor je meni znano, take pustne skupine nimamo nikjer drugje. Njihova posebnost so tudi usnjena obrazja naličja larve. In za izdelovanje leteh so potrebna posebna znanja, veščine ter predvsem ustvarjalnost. In veseli me, da se ta znanja in znanje izdelovanja drugih delov mask prenašajo iz generacije v generacijo. Vedno znova pa me pri pustu in pri različnih pustnih skupinah navduši ta predanost. Njihova želja po ohranjanju dediščine in v primeru Vrbiških šem to, da ne odstopajo od svoje tradicije. Kajti vsako pustno nedeljo se v Vrbici odvije nemo gledališče. Ne glede na vreme, ne glede na razmere in ostale obveznosti članov. Na pustni torek izvedejo pobrijo po vasi in na pepelično sredo pokopljajo pusta. Pustna dediščina v Vrbici je živa in zato jo s ponosom predstavljamo tudi v Slovenskem etnografskem muzeju. Razstava je razdeljena na dva dela, na predstavitev pustne skupine in šege v sodobnosti, torej s predmeti in fotografijami, ter v drugem delu fotografski pregled starih fotografij iz arhiva kulturno-turističnega društva. Avtor tega dela je kustos Miha Špiček, za kar se mu lepo zahvaljujem.
Da pa je razstava takšna, kakršna je, se moram posebej zahvaliti Kulturno-turističnemu društvu Vrbiške šeme, še posebej Tomažu Prosenu in Borisu Čekadi, ki sta me ves čas prijazno usmerjala in izobraževala. No, še v imenu Kulturno-turističnega društva Vrbišče Šeme iz Vrbice in lep pozdrav vsem. Mi bi se radi zahvalili za takšen obisk, hvala. Hvala tudi našim članom in sovaščanom, ki so prišli z nami v podporo. In pa seveda celotnemu Slovenskemu etnografskemu muzeju, predvsem gospe magistri Adeli Kukelj, ki nas je v bistvu v predhodnih letih tako lepo skrbno spremljala in zbirala, raziskovala ta naš pustni običaj, ki so ga tudi lepo uspeli zajeti v to današnjo razstavo. Mi smo ponosni, da smo lahko del te zbirke, te bogate zbirke, da se ohranja ta naša tradicija in izročilo naših prednikov in seveda, da se širi prepoznavnost naše male vasice Vrbice. Zdaj, kot so že povedali, boste na razstavi lahko videli različne fotografije, predvsem o izdelavi naših pustnih likov, naših mask oziroma larv, kot jim rečemo, celotno našo skupino, ki obsega približno 60 likov. Vrbišče Šeme se drugače delimo na črne in bele. Osrednja lika sta bel pa črn lovc, ki sta danes tudi z nami in boste lahko videli tudi zgore na razstavi. Med bele šeme spadamo gospodski dostojanstveni pari, moške in ženske. K črnim pa spadajo tudi cigan in ciganka ter medved, ki jo boste lahko videli na razstavi. Danes so pa z nami tudi hudička, cuprnca, potem en predstavnik kmetov in tako naprej. In za nas pust ni samo zabava in sprostitev, ampak je tudi obujanje takih starih zgodb, iz starih časov, spomin na tiste, ki jih danes ni več med nami. Tako da res še enkrat hvala, mi se trudimo res skrbno in srčno ohranjati to tradicijo. Hvala in živjo pust! Spoštovani obiskovalke in obiskovalci, spoštovano vodstvo in zaposleni Slovenskega etnološkega muzeja, v imenu župana dr. Gregorja Kovačiča, vseh svetnikov in svetnic, predvsem pa celotne občinske uprave, vas lepo pozdravljam. Na tem mestu se bi rad zahvalil Vrbiškim šijamam v tej njihovo posebnost, prepoznavnost, predvsem pa unikatnost, ne samo v slovenskem, ampak tudi v svetovnem merilu. V občinski upravi občine Ilirska Bistrica smo na njih ponosni in nekako tudi spodbujamo, da to tradicijo ohranijo še naprej. Razstava je odprta. Thank you.
Thank you.